Čau, čau, folk, ko smo kaj? Danes sem rekel, da bom naredil nekaj malo drugače. Lani, ko je imela Tama rojstni dan, smo posneli podcast, tokrat pa smo rekli, gremo narediti video, ker Tama poskuša nove stvari. Tama, povejte, koliko let imate zdaj? Ja imam 91 let danes. 91? Ja. Kažete jih 20 manj. Glede, na Tinderju si lahko komod date 75, noben ne bo opazil. Prva stvar, ki bomo probali danes Tamo, je kraft pivo. Tama, kraft pivo ste že kdaj probali? Ne. Veste, kaj to je? Sploh ne, nisem probala. Mi jemo bolj stare stvari, stare jedi, ne? Ja? Stari ljudi smo nekako na nje bolj navezani. Živeli? Kako vam je všeč? Ja, je mi kar všeč, samo nisem navajena. Mi smo vinorodni kraj, mi ne pijemo piva. Ampak v primerjavi z navadnim pivom čutite kakšno razliko ali je ista stvar? Nikdar ne pijem nobenega piva. Tak nobenega? Da nikdar. Sploh ne pijete piva? Ne, ne, sploh ne. Dobro, dobro. I me ne paše. Aha. Imamo doma dobro vino i to je to, ne? Pijemo. Vaj, sponzor tega dogodka, stric moj. Drugače to je IPA. Niste še IPA uprobala prej. Pa je slovensko pivo ali? Ja, to je pa slovensko. Ja, mislim, da nekje iz Gorice, nisem sigur. Ne bomo delali reklame, ker nič ne plače, veste kaj. Naj se oni sami zmeptijo. Da. Evo Tama, naslednja stvar, ki jo imamo zaprobati, je karage. To je pa piščanec po japonsko cvrt. Mi smo ga dva naredili, probajte. Kako je? Kar dobro je. Dobro? Dobro? Dobro. Probajte še malo tatarsko. Nekaj ima en svoj okus, ima po čemu je to? To pa je skrivni recept, ki ga bom zdaj vsem povedal. Notri dam ingver, česen, sojino mako. Vse skupaj se potem pa panira v koruzovem škrobu, da pride bolj hrustljavo. Je v redu, ne? Ni slabo. Je v redu, v redu. To je po japonsko, paste. Pa je piščančje meso. Piščančje, seveda. Piščančje smo navajeni, imamo doma tega. Boste tudi vi začela zdaj tako delati piščanca? Bomo probali. Boste probali? Dobro, dobro. Bo nov recept vam, da boste videli, kaj narediti. To je pa nekaj lepega. Nekaj lepega, ja. Da ostanemo kar na japonskem, zdaj smo vam prinesli zaprobati suši. Suši ste že kdaj jedla, verjetno, ne? Ne. Niste še jedla suši, ja? Nisem. Ma ja, to se hecate zdaj malo z mano. Nismo. Prvi nas jemo več tega mesa, ki ga doma imamo. Aha. Imamo prašiče, ovce, kokus. Sušija pa nimate doma? Ne. Ja, boste zdaj mogoče začela. Probajte, če vam bo všeč. Se vam dopade? Nisem navajena na te stvari. Niste navajena. Kaj pa mislite, da je? Ne, sem sploh nimam pojma. No, notri je riš, to vidite, ne? To belo je riš. Okulje. Ne, to belo, notri. Ja, se pravim, to kaj belo. Kaj pa ostalo? Kaj pa to notri, bo kaj na sredi? To je pa riba. Riba? Riba. Pa nima okusa po ribi. Ja, so še druge stvari zdravem, pa se malo zgubi. Zdaj pa probajte potočati malo v sojino omako. Kaj je pa to za omako? Sojina omaka. Sojina? Ja. Da? Probajte, če vam paše tako s tem. Kaj je to? Recimo, za moj okus, jaz sploh rib nimam rada. Ne marajte rib, pa ribe so zdrave tam, a? Znam, mi ribe jedo naše, dost kot tebe, samo ja ga malo jem, samo ne dost. Res, ne? Ne, ne, ne. Hren, imate rada? Da. Ok. Wasabi imate rada? Tudi. Tudi wasabi? Da. Ja? Kdaj največ wasabija pojeste? Mislim, kada ne rajš jem. Wasabi, ja? Kada dobim, ne. Veste, kaj je wasabi, ali? Ne. Pa kaj je to sploh? Wasabi, to pa je zelo spominja na hren. Je ena japonska rastlina, spet, ki jo mešajo v sojino omako in jo jejo zraven sušija in po okusu zelo spominja na hren. Kar skusite tukaj še malo namočiti. To je pa sojina omaka z wasabijem. Povejte, ko vam bo všeč. Kaj znam? Recimo, nisem navajena na te stvari. Ja, ampak tako. Okus všeč, bolj ne. Mora biti, za včasih. Za včasih? Dobro, dobro. Za naslednji rojstni dan prinesem naslednji štori. Kaj so pokleti ostali oni? To ostali pa so riž z ribo. Riž in surova riba. Da. Boste probali?
Martin, mali košček. Mali košček? Okej, okej, vam jaz odrežem en kos. A je to riba? To je riba, ja. Je? Losos. Kako vam je všeč? Mislim, pa to je sirova riba. Ja, sirova. Da. Ne znam, na splošno me ribe ne grejo. Ne grejo? Ampak ta pa istopa ali še vedno je riba, riba? Kaj je to? Evo tama, zdaj pa vi uganite, kaj je tukaj notri. Kaj bi rekli tako po barvi in po temu? Ne znam, različne barve so. Različne barve? Da pokažemo še v kamero. To pa je humus. To pa je en tak namaz iz čičirike. Mislim, da je iz Indije, lahko se motim, nimam pojma po lici povedano. Ne. Boste probala? Čičirika vam je všeč? Malo bom probala. Kako vam je všeč? Preveč menino. Preveč menino. Če po pravici povedam. Ja, po pravici povedite, sej. Jaz se ne užalim. Evo, zdaj pa probajte še tega, ta mislim, da je zelo podoben, samo da je z rdečo peso. Drugače barve. Ja, ja. Po vkusi ni dosti različno od tega. Kjero boljše? Roza ali navadno? Kaj znam, mora biti roza bolje. Roza bolje? Da. Aha, okej, okej. Ptiče pa imate tle še in še, ali? Vrane hodijo, ki so kokuši. Aha. Jajca jim pobirajo. Vrane kokoši jim pobirajo jajca, resno? To išlo te odletajo od soseda, ki imate one. Ja. Pa doskrat vidim, v tih smrekah se zadržujejo, ja. Čakajo, ki vidijo, jajca pobirajo. A res? To pa prvič slišim, to pa mi je novo. Da. Stara mama, naslednja stvar, ki sem vam jo prinesel, je pa beljakovinski napitek. Beljakovinski, da. To so te praški, ki si te bodybuilderji pijejo, da imajo potem mišice bolj napihnjene. Da. Tako da vidim, da vi tudi nekaj bildate, pa dajte probajte, če vam to všeč. Za popit. Ja, ja. En požirek naredite. Užitno je. Ja, užitno je. Ubilo vas ne bo. Ima pa lepši okus. Lepši okus? Sladak. Ja, boljše to kot tisto prej. Po čemu ima? Med? Tudi ima zraven kaj? Mislim, da je čokolada, v glavnem. Čokolada? Ja. Kar vredim. Zaenkrat vam je med boljšimi stvari danes. Da, beljakovinski napitek. Da. Ok. Vi, če bi se še enkrat rodila, bi bilo... Fitness v cel dan vas vidim, ne? Kaj je to? Stara mama, to pa je avokado. Ste že jedli kdaj avokado? Ne, pa to raste pri nas? Ne. A ne? Kje pa od kje pa dobijo avokado? Mislim, da večina ga je iz Južne Amerike. Iz Amerike, res? Ja. Kaj? Vam ni všeč? Kako se vam zdi? Sploh. Da rekla, nima me nekega lepega okusa. Nima? Ne? Na kaj vas najbolj spominja tako? Na kaj me spominjam? Ja. Nekega, da bi rekla, da ima lep okus, mi nima. Ne. Ne? Ampak to je zadnje čase zelo popularno. Zadnje čase vsi, ki skrbijo za zdravje, jejo avokado. Da. Vi pa... Tega ne poznamo, da rekla. Ne vidimo, ne poznamo. Ne? Ja. A bo sprobila še enko s kruhom, ali... Kruh je menda naš, ni. Ja, kruh je vaš, ja. Da. Kruh je pogača. Da, tako da smo ga probali. Ja, ampak boste probala skupaj ali rajši ne? Skoraj rajši. Skoraj rajši ne? Zaenkrat vam je avokado najmanj všeč od vsega danes. Mora biti res. Ne? Ja, avokado je najnižje. Piščanec in na koncu avokado. Ok, ok. Zdaj, koliko bi vi vas mogli plačati, da ga jeste? Ne znam, za nobeno plačo. Za nobeno plačo? Tama ne je več avokadota za nobeno ceno. Prvi, zadnjič in nikoli več. Tama, na zdravje. Malo huda pijačica, ne? Huda, ko mislite? Kaj ne? Močna. Ni močna, nekaj malega je zdraven, tako za okus. Vam je všeč ali? Ne. Bi rekla, niti ni mi všeč. Ni vam všeč? Ne. To je pa moja najljubša pijača. To pa je Morgan Cola z limeto. Da. Sej, stvar je v tem, da se bi ima človek navadil, da jencet pije, ne. Če ti našo vino probaš, je pa spek enega boljega okusa. Je fino, ne bom rekel, da ne. Je res. Tam ima kar tle malo svoje izdelke, da daje zdrave, ne. Ampak kaj pa je bilo takega, da je bilo nekaj novega, ko ste bila vi mlada?
torta je bila neka ena nova stvar, ki je prišla. Ja, ko ste bili mlada, je prišla torta. Da. To smo dva puta na leto videli nekaj, čuli. Torej ste doživela izum torte vi pri vas. Ja, super, dobro. V našem kraju, morda ki drug, gdje je bilo prej. Ja, ja. Stara mama, vi imate rada sladko, je tako? Da. Ok, imate rada sladoled? Rada. Ok. Sem pripravil en sladoled, ki je malenkost nenavajen. Ne. Probajte pa povejte, če uganete, po čemu ima okus. Mm-hmm. Čemu ima okus? Ne uganete? Pa in tudi malo ribe nekaj. Ni ribe, ne. Ni? V sladoled ribo, to pa ne moreš, ne? Vam je všeč? Baš tako hudo. Česna bi bilo noter. Tudi ne. Kaj pa je pohle? To pa jeste zdaj sladoled s tartufi. A to? Ja, vam ni všeč, ko? Ne. Ne? Sladoled je... S tartufi, res, vam ni všeč? Ni. Oh. Meni je sladoled fin... Kakšen? Jagode. Jagode? Tudi. Aluno, planica, vanili, čokolada. Planica, ne? Drugač pa gremo k Jusufi, to so eni bosanci. Strašno fin sladoled imajo. Lepo. Shout out, Jusuf. Vsega hodijo ljudi jako k njemu. Yeah. To je res dober sladoled in kakega češ izbereš več vrstima. To je še zadnja jed za danes, ki jo morate probati. To pa je goveji biftek z brnizo mako. To je pa na francoska omaka, glavna sestavina je pehtran. Pehtran? Mhm. Eni dajo v potico, drugi dajo na meso. Se upate ali? Poprobali bomo. Malo sem nerodna. Kako se vam dopade? Se še kar dopade, malo je trdo, ne? Trdo? Mhm. Drugače je pa dober okus. Dober okus? Mhm. Kaj je boljše, to ali piščanec? A piščanec je boljši. Piščanec je boljši. Ta piščanec vas je res prepričal danes, ali kako? Govedina, če ni malo sočna notri, malo roza vsaj, je suha. Je suha. Je pa zdrava, je to, če je malo roza? Je, je. Tam malo skrbi. Skrbijo, da bi jaz tukaj zastrupil. Na rojstni dan. Ok, to je bilo za ta video. Tama, kako vam je bilo všeč? Všeč, postrižena sem bila z ja, dobrim bila, sem. Mm-hmm. Vse sorte probala, ki nisem še nikdar. Mm-hmm. Ene tudi ne boste več, kot sem videl. Ne drž. Naslednji video za 92. rojstni dan, ne? Ja, bomo videli, ne? Je slepec rekel. Ok, folk, to je vse za danes. Se vidimo. Čau. Mislim pa lahko ti naziv svojo službo zajdeš.